Pozdravljeni. V svetu, v katerem živimo, ima žal vedno večji pomen status. Ljudje prav hlepijo po slavi, bogastvu, po dokazovanju, da so nekaj vredni. Ob vsem tem pa moralna načela bledijo. V ospredje prihajajo drugačne vrednote, kot bi si jih želeli, predvsem posedovanje, moč, vpliv. Takšna neukrotljiva želja po moči je izraz lakomnosti, pohlepa in nenazadnje tudi neumnosti. Današnja pravljica, ki je dobre poljska ljudska pravljica, govori ravno o tem, o lakomnosti in pohlepu. O pohlepu, kjer človek ne opazi niti svoje lastne neumnosti. Prekanjani Jure. Jure je bil ubožen bajtar. Imel je staro, skoraj razpadajočo bajto, v kateri je živel s svojo ženo, s staro, bolehno materjo in z mršavo kozo. Zemlje ni imel niti toliko, da bi stopil na svoje, kadar je šel čez prag. Težko se je preživljal. Posebno pozimi je trda predla. Takrat je polovico dneva preždel na krušni peči in delal. Izdeloval je namreč brezove metle. Vso zimo jih je pridno izdeloval, na pomlad pa, ko jih je imel dovolj, jih je naložil na kolca in jo mahnil v svet. Prodajal jih je, kamorkoli je prišel, je ponujal. Brezove metle, kupite metle. Žal pa je kupčija šla počasi od rok. Tovrstno blago se je namreč počasi prodajalo. Tudi nekoč, ko je že 3 dni prodajal te metle, je 4. dne še vedno imel skoraj polna kolca. Ves upehan in utrujen je sedel tam v travo pri neki gostilni v kraju, kjer so ravno imeli sejem. Iz žepa je izvlekel zadnji kos kruha, ki ga je imel za popotnico, in ga počasi glodal. Ob tem pa so se mu cedile sline, ko je gledal, kako se sejmarji za gostilniškimi mizami mastijo s klobasami in pijejo vino. Pozornost mu je pritegnil razgovor pri najbližji mizi. Pogovarjali so se o nekem bogatem gospodu, ki je bil tako neprijazen in skop tako, da bi prej od mrliča kaj odpadlo, so rekli, kot pa da bi od njega dobil kdo denar. Za povrhu pa je bil še zelo neumen. Juretu se je utrnila pametna misel. Odpravil se je iskat tega gospoda. Ko je prišel do njegove hiše, je potrkal in ponižno pozdravil. Bog daj, srečo dobro, gospod, metle prodajam, kupite metle. Kaj neki mi bodo metle, pojdi naprej, mu je zabrusil neprijazno gospod. Toda Jure je vztrajal. Gospod, brezove metle imam. Metle, takšnih še niste imeli, kupite jih. Človek božji, pa kaj ne vidiš, še za hrano nimam dovolj denarja, kaj šele za metle, poberi se od tod. Takrat pa se je Jure približal gospodu in mu tako zaupno povedal. Gospod, to niso navadne metle, to so metle posebej izdelane za vas. Čudežne metle, vse, kar boste pometli, se bo spremenilo v čisto zlato. Kaj? Je bil sedaj pozoren gospod. Čudežne metle, zlato. Ojej, no, saj me razumeš, samo šalil sem se, seveda kupim metle, kupim čudežne metle. Koliko hočeš zanje? Ja, takole med brati, je rekel Jure, so vredne po 10 cekinov vsaka. Na poti so mi ponujali še več zanje, a jih nisem hotel prodati, zato ker sem jih izdelal samo za vas in samo vam jih prodam. Ja, ampak nimam denarja, metle bi vsekakor kupil, je še poskušal gospod. Takole, če jih prodaš po 3 cekine, jih odkupim vse. Jure je še nekoliko razmišljal, nato pa pristal. Udarila sta v roki in kupčija je bila sklenjena, pogodba zaključena. Jure je predal gospodu metle, gospod pa njemu cekine. In medtem, ko je
Gospod še kar naprej nekaj nergal o tem, kako bo zdaj zaradi teh metel prišel na kant, jo je Jure ucvrl in izginil. Gospod pa, ko je ugotovil prevaro, je besnel in po celi deželi iskal Jureta. Šele po letu dni je izvedel, kje stanuje. Vzel je konja in odbrzel proti njemu. Jure ga je že oddaleč opazil in ga prepoznal. Hitro je ukazal ženi, naj zleze v krušno peč. Žena ga je takoj ubogala, zlezla v nezakurjeno krušno peč in gospod je v tem trenutku že bil na vratih, ves besen. Jure je še ukazal svoji materi, naj zleze v peč. Stara noter, je ukazal. In tudi mati je zlezla v peč. Jure zapre vratca, vzame kresilo, ukresne iskro in ukaže. Mlada ven! In iz peči je prilezla njegova mlada žena. Gospod, ves začuden, brez besed, gleda, kaj se dogaja. Vsa jeza ga je minila, takšno peč bi on tudi imel. Priliznjeno reče Juretu, Jure, vidim, da imaš zopet nekaj posebnega zame. Tole peč bi imel, koliko hočeš zanjo? Na, je rekel Jure, peč pa ni naprodaj, za ta posel je dobra vsaka peč, tudi vi jo imate doma. Kresilo je nekaj posebnega, to pa vam prodam, samo ravnati morate po navodilih. 3 ure prej močno zakurite v peči, nato ukažite svoji ženi, stara noter, ukrešite iskro, počakajte trenutek in ukažite, mlada ven. To je vse. Za kresilo mi boste pa odšteli 100 cekinov. Kako rad bi imel gospod to kresilo, ampak 100 cekinov je bilo seveda zanj preveč. Nekoliko je še poskušal barantati, toda Jure se zdaj ni pustil. 100 cekinov ali pa nič. Tako da je popustil gospod. Jure mu je dal kresilo, gospod pa njemu naštel 100 cekinov in vesel je odšel domov. Seveda je takoj preizkusil vse po navodilih, kot mu je povedal Jure. Močno zakuril peč, ukazal ženi, stara noter. Žena je zlezla v peč, ukresal je kresilo, ukazal, mlada ven. Toda nič se ni zgodilo. Mlada ven. Nič, mlade ni hotelo biti iz peči. Zdaj je gospod spet ugotovil, da je opeharjen in še huje, ugotovil, kaj je storil s svojo ženo. Tudi služabniki so vse to videli in hitro so razglasili po okolici, da je gospodar zakuril svojo ženo. Nemudoma ves besen se je odpravil nad Jureta, da se mu bo maščeval. Toda že na cesti so ga prijeli biriči. Odpeljali so ga pred sodnike. Če ne bi bil gospod, bi bil takoj obešen. Tako pa si je prislužil 9 let ječe. Pa še to ni odslužil do konca. Po 3 letih je že bil na prostosti. Takoj, ko je prestopil prag ječe, pa se je odpravil nad Jureta. Zdaj se mu bo pa maščeval. Tudi to pot ga je Jure oddaleč videl. Hitro je ukazal ženi, naj mu pomaga pripraviti pare. Jure hitro leže nanje in kot mrtev na miru leži. Žena pa je morala ob njem jokati in stokati in v tem je že bil tudi gospod vaš besen na vratih. Ko pa je zagledal mrtvega Jureta, jeza v njem ni popolnoma nič uplahnila. Šele naraščala je, v vsej nemoči naraščala, ker ni vedel, kaj naj stori, kako se mu naj maščuje. In v tisti ihti je zamahnil z roko in Juretu primahnil tako za ušnico. A v istem hipu je tudi Jure stignil svojo roko in v momentu primazal gospodu tako gorko, da je zagotovo videl 9 sonc. Kako pa se je gospod prestrašil.
Na smrt se je prestrašil. Ojej, mrlič me je udaril. Kaj takega? Gotovo se mi maščuje, ker še mrtvemu ne dam miru. Ojej, in odsvrl je skozi vrata. Nikoli več, nikoli več. Izginil je. In res, nikoli več se ni niti približal Juretovi bajti. Jure pa je v miru in zadovoljstvu živel še mnogo let.